pršla špela. Neko sem še delovno. Daj, lahko so pa salato. Daj, za dosti, ja. Ma po moje še enega. Pa še enega. En trik, kako vemo, če je avokado pravi? Pripamo in se mora malo drti. Jaz dve leti ne pijem. Kaj ti napije? Jaz ne pijem. Ima na jajčke. Kako tako šta? O ne. Ne, ne, to so dve bjeri. Koliko rečeš, da bo prišla? 145, 47. Malo manj. Ja, izvolko, veš. Kam 8 minut sem se kaj vendar, da se vedno kartice. Gotovina. Kako spisla maturo z matematike? Malara, ma to je šlo pol mimo. 60 evrov se vedno. Čau! Škoro teče! Čau, Lara! Kada si mi odprla, wow! Ja, veš, jaz tako zapakovala. Ne, kilsko. Ma kaj je s tobo? Pa seveda jamo. Za 4 dni. Ma nas je 9. Ja, in ti boš jela pastičo, boš jela pašto, boš jela meso, boš jela avokado. Neki. A to je oni pipi. Ej, kaj remo z eno bjero, da bo zmanjkalo. Zame ne boš zdaj, če naješ švito, ti to. Švizi. Koliko misliš, da bo? 2, 4, 6, 8, 5, 3. Jaz bi isto rekel. Ode! Pobiramo naslednjega potnika, Gal Gržil! Jaz sem Marko in vem je Žarko. Njava šoferja, mi pusti, da slikam. Opa, sam pičeš. Torej, situacija je taka, da smo pred Šparom, imamo še 4 km do naše destinacije. Moram povedati, o, kaj je posto. Marko. No, glavno, mi smo videli to stanovanje in smo videli to sliko, ki se bo zdaj prikazala na zaslonu. In smo bili ono, wow, koliko bomo mi chillali na tem kauču. Tako ful veliko. Tako res, hivo pač zgleda. Pač glejte, no. Ja, pač glejte. Pol je lih kar nam poslo, Marko, snap. In... to je... ful Marko. In zdaj sta Špela in Gal šla kupat še... Pirčke. Sta... Že vse spila. Opa! Ne! Dej za letom. Kakšen fun fact od tega. Od tega jezera? Ma priliv in izliv, poljenih životi noter. Ker ti bo kakšen ponagajal. Tako, rastlinca, da poješ 3 kuglice in je morto. Poglavnem, jaz, Žura in Špela se tle sprehajamo. Glej, koga srečemo. Oooo, spet vi. Vzela pa elektrike, ko moram na poloče. 2 evra, lepo prosim. Glavna, gdje smo se šle malo poslikati. Jemna kolija, preveč sem se predala, pljubala sem si v razponos me dala. Kaj se dogaja? Smo na Gorenjskem, natančneje v Jeriki. Zdaj se peljemo proti jezeru. In zdaj ta trenutek vi boste priča vstopu v Triglavski narodni park, model! Jaz sem v glavnem prvič v življenju popolnoma strinjam z državo, da tele kraje. Poglejte se nike. Kam lepše, koliko se nabi mi tle obesli, mari. Tu so drgačko ružo, vesi.
Teja 50, 50. Ona je, jaz bi rekla, eden ugledni. Zgodila je ena manjša nezgoda, ko smo štartili. Ampak zato ima pa meni. Pač dobesedno, jaz sem imela burek tukaj, mi je padel, mi je zdrsnil, ne. Ko sem šla v vink, pa sem pogledala. In avto kar piču, ne. In Lara sem prijemna volan in zavrti. Poglavno, nahajamo se v stari Fužini. Zdaj speljamo čez, čez reko. Prispela sem na Triglav. V kaubojka. Primerni obutvi. Vidite. Zdaj, pokaš ne reka, nisem bila na Triglav. Patika, tak je, kaj za to New Balance? Tako je. Nekaj športnega modrca nisem rabila. Minuta, 10 sekund do gor. Make-up še vedno na obrazu. Laski, on point. Ej, Lara, please, Lara, še tle boš malo povedla. Ti pozdravim in dobro večer. Dobro večer. Pizdo solca je. Nahajamo se v stari Fužini, natančneje pri informacijskem centru ali bolje Triglavu. Temo se zresno, fanti in punce. Zdrava nas, približno 100 metrov od nas, oziroma natančneje 3 cm, videl se pri krsti, se nahaja Bohinjsko jezero veliko 15 cm. Zdaj bled, veste, ne mora delati konkurence Bohinjskemu jezeru, so ga skrili. Glavno, na tem tripu, ki traja zdaj drugi dan, jaz in Lara smo se na bledu ustavili z, ma koliko, dve minuti. In Špela in Gal sta bila v avtu in tako prijemo nazaj. A ja, by the way, je naš Jora roka na avtu. Zdaj ta tip moj prevrata malo po avtu in mi reče, sam paste tu nono, stara kaj 70 let, sorči. What the fuck? Mater so lepe nogice. Igramo s prekijem in se je zgodilo to. Oj, oj, rečemo, da smo dobili okusne. V bistvu je bila za zložit, veš. Če smo probali se stavit meni rata. Dva mojstra. Tam popravljati nekaj, kar spokaj smo zlomili, veš. Mislim, da se je to. Čevljen svoje. Sve razmišljalo. Tako imaš preč opci. On pa se je nadivljeno. Ja, je bila tako? Ja, prav tako je bila. Mi smo prišli do moje rane. To je zdaj malo prirejena zgodba. Sam vidim, jaz spolo ravno njemu pojem. Zato ti da še to gledeš. Kaj odzaj naprej na tej mizi igramo isključno beer pong. Isključno, je. O! Mi samo ne fini smo. To je to. Danas je dan fizioterapeutov, kada to je moj dan. Babli za fizioterapije na mesa. Danas se odpravljamo na prav poseben trip do Kanteja korit mostnice v staro Fužino. Teja, imaš težak aparat. Meni se ne da hodit. Kaj bi šel peš ali bi šel z avtom? Z avtom. Vi ste sami ene Lenobe, razumeš? Zdaj smo se odločili, da gremo z avtom gor, ker Lenoba ne pozna meja. Poglejte to cesto, jaz bi rekla, da to ni šans, da bi mi prehodili. Kurac, no. 45 minut. Moj tempo pol ure. Ne, 45. Ja, ma tvojega tempo ne bo. Ne, se ne splača. Tem pa se ne da hodat. Z porco smo, bom pred vam. Smo dobili eno krajše. No, v glavnem situacija je taka, da... Igramo obrnjeno svoj. Ja, ajde, dej, veš kaj, zmoremo. Padla borca. Občutki? Drugače, je lepo. Se ni splačeno. Kličemo Špelo in vidimo, kje je ta šjora. Nekdo kliče. Špela Polšak. Kaj? Nahajamo se na poti, makedamski poti. Širok je približno 1, 2, 3 metre. Saj. Moramo biti, ma pa zdajš? Social... distancing. Tako. Fora je zdaj tle, da... Min... Kje je Špela? Kje je Špela? Oh my god. No, Lara se ni kar snema. Še ko se je spodarcala. Regi mi obljubo, da ne bo več govoril z mano, tako da... Se nahajamo končno v koči. Dovolj je bilo na debita, ker alkohola ne pije.